Veste, da je, da bo jutri, mislim, da v soboto, eno leto nazaj, imela sedanja vlada prvo konstitutivno sejo in je dejansko začela vladati. Vlada je tudi v ta namen izdala oziroma publicirala dokument, ki se nanaša na dosežke te vlade in je seveda tudi na spletnih straneh in tudi na rezultate te vlade. Tukaj bi enostavno, milo rečeno, izrazil začudenje, kajti ta vlada med ukrepe, med svoje ukrepe, prišteva tudi ukrepe, ki jih je sprejela prejšnja vlada. Prejšnja vlada je namreč v začetku novembra in državni zbor je na izredni seji 11.11. sprejel zakon o spremembah in dopolnitvah zakona o bančništvu, s katerim jamči za vloge fizičnih oseb v bankah. Glede na to, da je državni zbor sprejel to 11.11., prva konstitutivna 11.11.2008, prva konstitutivna seja je bila pa 21.11., je seveda ta ukrep, ukrep, ki ga je sprejela že prejšnja vlada, tako kot je prejšnja vlada sprejela tudi približno 60 ukrepov in jih predlagala tej vladi za to, da bi hitreje išli iz krize. Vendar ta vlada teh ukrepov ni sprejela in zaradi tega je po naši oceni kriza večja, gospodarstvo v težjem položaju, več nezaposlenih, več tudi tistih ljudi, ki so potencialno, ki bodo potencialno nezaposleni, in sicer takrat, ko bodo prenehale veljati subvencije, ki jih sedaj ta vlada namenja tistim, ki izgubljajo delo ali tistim, ki nimajo dovolj dela in morajo seveda zaradi tega podjetja skrajševati delovni čas. Drugo, kar bi rad povedal, je seveda, da je ta vlada zamudila precej priložnosti, dejansko skoraj vse priložnosti, da bi preprečila to, da je padec gospodarske rasti ocenjen strani OECD na 8% v letu 2009. To so zadnji podatki, včerajšnji podatki in ti podatki so dramatični, še posebej, če upoštevamo, da je vlada državo enormno zadolžila, da imamo v enem letu zelo visok primanjkljaj, kar pomeni, da ni zajezila odhodkov, da ni zajezila zadolževanja, ampak ga je kvečemu šele spodbujala. Ob tem pa ni sprejela ukrepov, ki bi povečali inovativnost, inventivnost ljudi, ki bi povečali podjetnost in ki bi prispevali k temu, da rast gospodarstva ne bi padla v takšnem obsegu. Ministrstvo za finance kot enega glavnih ukrepov, ki jih je vlada sprejela, navaja jamstveno schemo. Prvič, ta ukrep je prišel prepozno, drugič, mislim, da je tudi konceptualno napačen. Mislim, da bi seveda bilo treba v tistem času razmisliti o ustanovitvi tako imenovane slabe banke, potem bi seveda bile banke in finančni sistem v poziciji, da ne bi imel slabih terjatev, ne bi imel slabih kreditov in bi seveda zaradi tega lahko bila kreditna aktivnost tudi večja. Naslednji ukrep, ki ga je vlada sprejela in za katerega lahko rečemo, da se z njim tudi strinjamo, je to, da se je skrajšalo vračilo davka na dodano vrednost in sicer iz prejšnjih 60 na 30 dni, s tem ukrepom 60 oziroma 30 dni na 21 dni, s tem ukrepom se načeloma strinjamo, vendar menimo, da je tudi 21 dni predolg rok, še posebno zato, ker je
ker imamo dejansko zelo slabo plačevanje med svoje obveznosti med gospodarskimi subjekti oziroma z drugimi besedami priča smo plačilne nediscipline. Olajšave, tako imenovane olajšave, investicijske olajšave, ki so bile povečane za malenkost, so vsekakor premajhna spodbuda za gospodarstvo. Predlagamo, da se sproži investicijski ciklus s tem, da se zagotovi dejansko popolno olajšavo za katerekoli investicije. Če bi sprejet ukrep, ki bi šel v smeri, da bi takšna olajšava trajala izključno le nekaj časa, leto ali dve, potem bi bila podjetja zelo stimulirana, da bi šla v investicijski ciklus in da bi se seveda oprema, znanje povečala, investiranje v to povečalo in da bi seveda prišlo do večje gospodarske rasti in seveda tudi do tega, da bi podjetja dejansko lahko boljše poslovala in seveda tudi, da bi bila bolj konkurenčna na evropskih in svetovnih trgih. Konkurenčnost je vsekakor težava, ki jo ima danes gospodarstvo. Prejšnja vlada je začela po, lahko rečem, 17 letih s postopki zniževanja davkov. Danes lahko seveda govorimo o tem, da se je ta proces zaustavil in zaradi tega je seveda predvsem na področju plač obdavčitev izredno velika in tukaj bi bilo treba narediti dodatne korake. V tem letu smo tudi poslušali številne očitke, da je takšen primanjkljaj in takšno javno finančno stanje tudi zaradi tega, ker je prejšnja vlada preveč znižala davkov in da jih ne bi smela. Ne glede seveda na to, da se je s temi rešitvami, ki so bile predložene leta 2006, strinjalo tudi partnerstvo za razvoj in seveda v partnerstvu za razvoj je bila tudi sedanja vladajoča stranka. Če ocenjujemo seveda delovanje ministrstva za finance, potem lahko rečemo, da so bili ukrepi prvič nepravilni, da niso bili tisti, ki bi dejansko preprečili to, da je prišlo do zastoja v gospodarstvu in do padca gospodarske rasti. Drugič, da še tisti ukrepi, ki so bili sprejeti, so bili prepozni in so izredno administrativno zapleteni, kar dejansko otežuje poslovanje. Po drugi strani pa je seveda spet lahko očitek vladi, da je že prejšnja vlada sprejela proračune in da so bili ti odhodki določeni že vnaprej. Odhodki, zaradi katerih je seveda tudi prišlo do primanjkljaja v proračunu. Ta vlada ima vse možne ukrepe, da upravlja z finančnim stanjem države in da upravlja z državo.